da začnem pri najstarejšem. On je končal medicino, se ob tem srečal z mojo dobro sošolko Ljučko Škofičevo, priimek je znan tudi iz filmske zgodovine, ker je njen bratranec bil partner Džine Lollobrigide. Ljučka je bila izjemno predana zdravnica, Ljuba pa prav tako. Po opravljenih strokovnih ali specialističnih izpitih sta se umestila v Ptuj, postala zelo pomembna ptujska zdravnika. Ljuba kot kirurg, ona kot anesteziologinja, imela sta, ker ne živite več, pravim, sta, dva otroka, ampak njun zakon se je razšel ob velikem angažiranju dveh zdravnikov v istem okolju. Ljuba je imel potem nov zakon in z bebo Toš, ki živi na Ptuju, še dva otroka, ki sta znana v slovenskem prostoru. Eden je igralec Tadej Toš, drugi je pa Miha Toš, človek polno sposobnosti, nek vrste umetnik. Ne bom več govoril o tem.